Zdravo delovno okolje prispeva k občutkom kompetentnosti in uspešnosti, medtem ko lahko neprimerno delovno okolje prispeva k nastanku težav v duševnem zdravju. Na delovnem mestu namreč preživimo skoraj 40% našega časa, zato, kot svetujejo strokovnjaki, naj bo to prijazno in kvalitetno. Vemo, da so na delovnem mestu prisotni različni stresori, psihosocialni dejavniki tveganja, kot jim strokovno rečemo, ki pomembno vplivajo na zdravje, na splošno zdravje kot na duševno zdravje. Poznamo vrsto ukrepov, ki jih na delovnem mestu lahko uvedemo za to, da zmanjšamo izpostavljenost tem dejavnikom in s tem krepimo in varujemo duševno zdravje zaposlenih. Kot dodaja Vinko, se na področju duševnega zdravja še vedno soočajo z različnimi preprekami. Ena je zagotovo tudi to, da mreža storitev, ki je na voljo, ne more zadostiti vsem potrebam, ki so prisotne v prebivalstvu. In to je stanje, ki ga poročajo in ga lahko spremljamo povsod po svetu, žal. Kot izpostavljajo na Ministrstvu za zdravje, so sprejeli več ukrepov in projekt, ki temelijo na zgodnji poklicni zaposlitveni rehabilitaciji v procesu vračanja na delo z vidika zdravja. V katerem bomo predvsem nudili ustrezne obravnave osebam s težavami v duševnem zdravju, kajti v obstoječem modelu smo zaznali en manko in to je, da dejansko te osebe do podobnih storitev pridajo prepozno, da bi lahko le-te bile dovolj učinkovite in njihovo vračanje na delovno mesto bolj uspešno, kot je sedaj. Dejstvo pa je, da se kljub prizadevanju za izboljšave na področju duševnega zdravja v Sloveniji še vedno srečujemo z velikimi potrebami po dopolnitvi mrež zdravstvenih in socialno-varstvenih storitev in programov s pomankanjem kadra in neenakomerno dostopnostjo različnih virov pomoči prebivalcem nekaterih regij. Sredstva pa... Vedno omejujoči dejavnik. Mislim, da je tukaj v igri predvsem pametno razporejanje sredstev. Nikoli jih ne bo dovolj. Tako da je enostavno treba sprejeti določene odločitve v to, v kaj se usmerijo sredstva, da bojo ta prinesla pač največjo skupno družbeno koristne. In seveda to izjemno zahtevno vprašanje. Ko dodaja, je področje duševnega zdravja izjemno kompleksno in široko. Če govorimo za Slovenijo, so zadnje ocene takšne, da recimo za voljo duševnih motenj izgubimo oziroma damo približno 2% BDP-ja posredno, torej za stroške, ki niso stroški zdravljenja ali pa dolgotrajne oskrbe in nekje 1,5% našega BDP-ja za stroške zdravljenja. V Sloveniji so desetletja zapostavljanja z področja duševnega zdravja privedla do pomankljivega sistema. Čakalne dobe na prve preglede ter do psihološke in psihoterapevtske pomoči so dolge. Prav tako je brez osebnega zdravnika že skoraj 150 tisoč slovenskih državljanov.